Lep pozdrav, draga kreativna skupnost. Moram sam povedati, da danes ne smete slikati pa snemati nič, zaradi tega, ker smo, sej ne eno, lahko snemate pa slikate, kakor hočete. Hvala gospodu Žaklju za to temeljito predstavitev. Jaz se bom potrudil, da danes odnesete čim več od tega predavanja, ki ga imam prvič škole v Ljubljani v tem kontekstu. Bo pa zelo podoben temu, kar govorimo in o čemer govorimo v Ameriki in po svetu, ko imamo naše delavnice. Jaz sem drugač malo živčen tip v naravi, tako da se bom malo tresel, pa malo še vedno uno bil nervozen, kljub temu, da ste sami kreativci, ki imate vsi meke, tako kot jaz, malo kar bolj pomirjen. Grega je že povedal, jaz drugač nimam samo 100 naslovnic, kot si napisal, ampak vsaj 200, no. Ampak... To je... Se vem. Ene so take, ki jih tudi jaz probam pozabiti. Naročili so mi namreč tudi, da moram stati tukaj, tako da jaz bi se ful premikil gor pa dol, pa boste morali malo obračati se sem pol. Ampak vsem se skoncentriramo se na tale monitor, ki bo danes veliko bolj zabaven od mene. 15 let že delam to zadevo. Začeli smo tako, zelo na easy. Potem so me pa potegnali vedno bolj v modne vode in potem sem končal pri nagih babah. Tako da dejansko modnih revij v Sloveniji zdajle, ne vem, če jih lahko preštejemo na prste ene roke, mislim, da je ena, dve, nekaj tacga, tako da ni več velik kreativnosti, ni več velik možnosti za ustvarjanje, pa še takrat, ko delaš pa za modne revije, dejansko v bistvu uredniki zelo radi povejo, kaj bi radi, kako bi radi, zakaj bi tako radi, a ne. Tu pa tam imamo tudi težavo s kakšnimi našimi manekenkami, ki pridejo samo zato, da so lepe in ne vejo, da morajo dejansko delati. Ampak načeloma se da pol s kilometrino in s časom vse to prebrodati, a ne. Jaz delam tudi oglaševalske zadeve, sodelujem z vsemi večjimi slovenskimi agencijami, kar smo delali pač čez leta in še vedno delamo, no, to je primaren vir mojega dohodka. Playboy je sicer fantastičen job za tako považati se v kafani, ampak ne more pa pokriti vseh računov, ne, kljub temu, da večina mednarodnih edicij pač objavlja moje stvari. Nisem človek, ki bi ful pošiljil fotografije na natečaje in čakal na nagrade. Dobil sem sam dve nagradi. Ena je bila Grand Prix za prejšnjo kampanjo za Max Factor, ki ste jo videli, druga je bila pa Slovenija Press Photo Award za projekt, ki sva ga z Luko Simšičem naredila in sicer 4 slovenske manekenke spremenila v fante. Nagrada pač taka Slovenija Press Photo za najboljšo zgodbo, sami Pulitzerjevi nagrajenci so bili v žiriji, tako nobenega Slovenca, a ne, mogoče ravno zato. Je ta nagrada prišla v moje roke, ker Slovenci pač, tujci še vedno ne razumejo, ne, kako naš nacionalni moto naj sosedu krava crkne, res deluje. Ne. In zanič mi je en gospod iz Oregona na delavnici, ki smo jo ravno imeli v Ameriki, rekel, I hope your cow is still alive. Oziroma, to je pa samo, ne samo, ampak dejansko kompleten pregled mojih Playboyjevih naslovnic, ki smo jih pač ustvarili v zadnjih 15 letih. Je bil kar dober drive, kar lepa scena v bistvu vsega, kar smo doživeli, jokali, se smejali, ne, videli toliko golote, da včasih, ne, pomislim, če fantki so tudi zanimivi pa to. Tako da v bistvu aktivno še vedno objavljam v vseh svetovnih Playboyjih. V vsakem trenutku lahko vsaj enega na svetu najdete, v katerem so moje fotografije in to si v teh težkih časih pač štejem za kar dost velik uspeh. No. Mal bi rad z vami podebatiral danes o tem poklicu fotografa, pa potem bomo pogledali tudi stvari, ki jih delam druge, poleg golih deklet in vsega, pa mal bi vas rad motiviral, da se tudi vi lotite česa kreativnega, upam, da mi bo to uspelo danes. No. Gazda je imel 88 let zdajle, pred včerišnjim mislim, tako da drži se še vedno dobro, no, obstaja 101 teorija o njegovem delu in načinu življenja in vsega, ampak
Meni je simpatičen. No. Jaz sem enkrat bil celo povabljen v menšen in imel čast gospoda super šefa spoznati. Musim je lušten. No. Tako, moja zgodba s Playboyem je naslednja. Jaz sem fotografiral za Playboy dolga leta zajčice in playmateke, se pravi dekleta sosedne ulice, ki so pa se želela slikati, potem smo pa leta 2010 rekli, zdaj pa tega dost in smo začeli fotografirati slovenske top modele za Playboy. Se pravi, jaz imam 4-krat na leto v Playboyu svojo, v bistvu svoje delo predstavljam na način, da ne slikamo več deklic z razkrečnimi nogami, ampak delamo mečkem bolj estetske fotografije v smislu tega, da se ne pokaže vsega, vse fotografije so estetske. Ampak dejansko probamo furati eno zadevo veliko bolj na fashion. Ne? In tudi Playboy ameriški, ki je še leta 2007, ko smo v bistvu prvič začeli snovati to idejo in potem je francoski Playboy leta 2008 začel furati top modele, kot so bili Bianca Balti, pa Lily Cole, pa Lara Stone. Smo tudi mi rekli, dejmo, ne, in smo leta 2010 ravno Sandro Marinovič poslikali v Egiptu ta prvič za to zadevo in so naši takrat rekli, Madonca, tole pa preveč modno zgleda za Playboy, ne vem, če bo šlo skos. Ne. In je šlo skos in od takrat potem naprej skos dejansko vsi svetovni Playboy grejo vedno bolj v ta miks mode z erotiko in z glamurjem, ki mislim, da je dost bolj aktualna za pogledati kot že 100-krat videne slike, recimo zajčic vsakdanjih in perfektno s 30 lučmi osvetljenih ritk in stegenc in oblin. Tako da ameriški Playboy je recimo zadnjih leto dni fura eno ekstra super kampanjo, kjer predstavljajo dejansko full fashion zadeve in je tudi nekaj, kar oni še nikoli niso počeli prej. Ne? Zdaj, za vse, ki bi se radi začeli ali pa se ukvarjate s fotografijo ali pa razmišljate o tem, fotografski posel se je spremenil 100% v vseh teh letih. Pa tudi najprej bomo nage ženske pogledali zato, za vse tiste, ki ste zato prišli, da pa lahko greste. Fotografi smo ratali, v bistvu, jaz pred fotoaparatom preživim samo 20% časa, vse ostalo preživim pred računalnikom, tako kot un meme, ne? Pred računalnikom pa pač kot PR-ovc sam zase, a ne? 20% je dejanske fotografije in teh 20%, ki jo je res tist dream job, a ne? Potvati po svetu, imeti pred svojim objektivom gola dekleta, uživati v tem, kar delaš, ne? S tem, da poleg, da tudi to ne, dejansko pomeni, da sem oče, psihiater, boyfriend, v bistvu tem dekletom vse, ne, ker je pač tudi njim potrebna motivacija, da se slečejo, ampak jaz to ful rad delam in mi je ful všeč. Vse ostalo, kar je pa PR joba pa vsega, je pa dejansko tist mečkem bolj sitem posel, najbolj sitem posel je pred računalnikom sedeti doma. Čau, Tami. Mogoče najbolj nehvaležen del svojega poklica, čeprav potem lahko dejansko tam potransformiraš dekle, tako kot te paše. Čeprav tega ne delamo. Mi samo malo kožo popravimo pa to. Tako da dejansko dobivam zdaj vedno več jobov na podlagi tega, kakor se grdo bo slišal mogoče, no, da je en mult zajebu. Ne? Agencije obožujejo mlade fotografe, 20-letnike, ki pridajo pa naredijo za 200-300 evrov en job, dva joba, vse jobe, ne? Ampak dejansko potem včasih jim rata, ne? In tudi vseh tistih 10.000 fot, ki jih za Facebook naredijo prej, je dobrih, ker nimajo nobene kontrole, pač sami delajo, uživajo, kreativci so. Ne? In dejansko je to tudi bit kreativnega procesa, da ti sam lahko delaš tako, kot ti paše. Enkrat prideš tudi do te faze, tudi pa v profesionalnem svetu. Ampak, ker te mulci, kot jim pravim, vseh imam furat, ne, vsi te mulci mi dajo samo pač en zagon, da a ve, sem jaz še boljši in da še več naredim. Ko te mulci pač, ko jim zmanjka kilometrine, ko se jobi zakomplicirajo, ko zadeve pridejo do te mere, kjer je ta izkušnja potrebna, ne, takrat pa potem se agencije mogoče spomnejo, pa uredniki pa pokličajo fotografe z izkušnjami. Ne. Dokrat smo pa lahko lačni, pa brez službe, pa otroke moramo na socialo pelati, pa vse. Ne. Tako. Ampak, dobro, jaz se ne morem pritoževati, no, mi smo pač
ena mala generacija naša dela še vedno, ne, zelo veliko fotografov, nimam pojma, kaj počne, ker smo skupaj delali veliko, ampak mi pa smo ostali ravno zaradi ene strašno pomembne stvari, ki je v tej dobi enormne poplave fotografij, ful pomembna. Pomembna je, da si ustvariš nišo, to ste verjetno že stokrat slišala. Ne? Ko nekaj delaš, ko nekaj pač ustvarjaš, moraš nekaj narediti, kar še noben drug ni. Zdaj, jaz ne morem trditi, da še noben drug ni slikal golih deklet, lahko pa trdim, da jih ni slikal tako, kot jaz slikam te dekleta. In v dokazilo za to dobivam stalno potrditev v bistvu iz vseh tujih uredništev, iz tujine, kjer lahko tudi predavam in vse, da delam nekaj, kar je mogoče mečken ciljno, mečken speljano na drugačen način. In v bistvu sem najdel svojo nišo. Dejansko niša je lahko kar kola. Ne? Neki, ni zdaj treba, da vi slikate pod vodo, samo zato, da boste drugačni, pa ne vem, mize. Ne? Niša je nekaj, kar mogoče, kaj pa vem, samo vi vidite, samo vi znate oceniti, samo vi znate narediti, pa nekaj, s čimer se boste razlikovali v tem množice. Getty Images, ki je leta 2005 dobival milijon slik v banko, jih zdaj dobiva 30 milijonov ali več na leto. In v bistvu stok je šel, vse te zadeve so šle, vse je že stokrat videno. Ne? Kaj je tisto, kar bo vam omogočilo, da boste vi drugačni? To je večno vprašanje pri čist vsaki stvari, ki jo počnete. Ne? In to je ena recimo od najpomembnejših stvari, ki se odločaš za posel fotografa. Druga stvar je, da si ustvaraš dovolj veliko bazo, dovolj velik trg. Zdaj to je lahko networking, se pravi, ne, vsi Facebook friendi plus še par unih na Google Plusu. Lahko je to baza friendov, lahko ste vi super cari, pa ful popularni, pa imate ful prijateljev, ki vas furajo. Bistvo je, da baza ostaja dost velika, da imaš to nišo za ponuditi v tej bazi. Se pravi, jaz vas ne bom moril z nobenimi PowerPoint prezentacijami, pa vse, kar bom povedal, je ustno, tako da si boste morali kaj zapisati, če boste hoteli si zapomniti. Baza in niša v bistvu gresta ena z drugim, no? In jaz mislim, da zelo veliko fotografov oziroma kreativnih ljudi dela napako, da ali nima niše, ali nima baze. Ne? In potem tukaj mečken zmanjka mogoče enega workflowa, tazga ta pravga, ne? Da se nekje zacikla. Tretja stvar, ki je pa ful težka za fotografa, je pa to, da zaslužiš več, kot zapraviš. Problem fotografov je ta, ne, da stalno kupujemo opremo, ki je ne rabimo. Priznam, vsi smo dali to skozi in dejansko, če hočeš kakršen kol v bistvu profit ustvariti v fotografiji, se moraš držati starega dobrega židovskega principa, da dejansko samo tisto opremo kupiš, ki ti bo denar prinesla. Ne. To sem rabil, jaz ene 14 let, da sem spoznal, tako da zdaj ful stvari prodajam. Ampak dejansko samo z mehnimi kamerami in par objektivi se da narediti čuda. Danes so senzori toliko občutljivi, vsa zadeva je toliko, pač, kako bi rekel, enormno dostopna, da lahko naredimo vse. In tudi v video svetu, v katerega zdaj počas stopam kot dodatek fotografiji, režiram reklame in sem pač DOP, direktor fotografije za par projektov, se cene spuščajo, tehnologija postaja bolj dostopna, tako da vsi dejansko lahko pridejo zraven. Naslednja stvar za biti boljši fotograf je najti si dobro manekenko. Dobra manekenka bo vedno naredila to, da boš ti dobro zgledal pred klientom. Ne? Dejansko ne moreš faliti, tudi če plačaš malo več, tudi če pač ne pokličeš lih kolegice, ampak si prvoščeš enkrat nekaj denarja za najeti dobro manekenko, vedno se ti obrestuje, da imaš dobro punco pred svojim objektivom in vedno bo izpadl dober, ti boš imel pa pol manj dela potem. Ne? In še zadnja zadeva, recimo, ki sem jo hotel omeniti, ne? Ne ga sred s kakšnimi imeni, ne? Kakšni snapi, snaps.com ali pa ne vem, ne? superpix.org, karkoli že, ne? Ime, priimek, to je najboljša. Noben velik fotograf ni zapakiran v, ne vem, gingerblondes.com, ne? Ker če boste v bistvu pogledali Patrick de Marchelier, Helmut Newton, Herb Ritz, vsak se predstavlja z brandom svojega imena in svoje ime je tist,
za katerega boste morali pač odgovarjati. Noben si ne bo zapomnil, ne? In tudi noben vas ne bo resno jemal, če boste uporabili kakšno ime, tako, ki mogoče se niti ne sliš dobro, no? Nekje na, v analih. Ne? Vsak si bo zapomnil Aleša Bravničar, noben si ne bo zapomnil, ne vem, barndoorbabes.com. Ne? To je ravno ta razlika. Jaz mislim, da ta sam kreativni proces, ki ga imaš, mi smo v bistvu v najslabšem položaju ravno zaradi tega. Jaz najbolj v bistvu uživam, kot svoje fotografije prinesem in jih pokažem in jih predstavim ljudem. Ne? Dejansko smo malo sužni, ne? Ta industrija nas drži, en zelo dober članek sem bral nedavno, ne? Industrija nas drži za jajca oziroma za karkoli še dekleta imajo, da jih lahko drži. Težava je v tem, da smo sužni sami sebe. Tega, da hočemo vedno dobro izpasti, ni nam zelo važen za denar, ni nam zelo važen za to, kaj, recimo, kako bomo ful uspešni, pa to. Važen nam je, da tisti, katere cenimo, naše delo pač potrdijo. Se pravi, rečejo, dobro si naredil in smo pripravljeni tudi zgubljati spanc, tudi, ne vem, ne jesti zaradi tega, da bo potem naš nadrejenje oziroma tisti človek, katerega cenimo, rekel, to spa dobro naredil. Ne? In dejansko industrija že dolg, no, izkorišča to zadevo v tem smislu, da nas drži v bistvu talce, ne, v tem procesu. Nikakor pa, ne, mi sami ne bomo rekli, lahko briga mene, ker tist moment, ko jaz svoje delo predstavim in ga dam na mizo, recimo uredniku, takrat sem tisto, kar najbolj rad delam, dal ven, sebe dal noter in takrat sem recimo najbolj ranljiv, veliko bolj ranljiv, kot recimo, če sem en teden brez denarja ali pa, ne vem, če mi nekdo, ki ga ne cenam, reče v bistvu, ah, to pa ni dobra fotka, tako, to je pa kar neki, kaj pa ta baba tle dela. Tako, ko pa uredniku prinesem, ne, fotko pa reče, tako, pa jo gleda, ne, pa reče, ne, ker uradnik nikoli ne smije reči, da je navdušen, boh ne dej, ne. Takrat je pa tako kar dosti zajebana zadeva. No? Ampak na koncu ni samo urednik tisti, od katerega dobim potrditev, dobim velikrat potrditev tudi od pač strokovne javnosti, od mednarodnih ljudi in takrat sem pol pač malo bolj zadovoljen, da nekaj vsen v redu delamo, ker če nimaš ta pravega feedbacka, si lahko v bistvu, ne vem, no, če kakšen kreativc med vami obstaja, ki mu ni važen, kaj drugi pravijo v njegovem delu, verjetno ne, no. To je dost taka tabu tema, ki se ne govori toliko o tem. Ne? In jaz ne vem, kaj bi naredil, da bi trdo kožo glede tega dobil. Ne? Poleg tega, ko ustvarjamo ideje, ne? Vedno se vprašamo, kaj je tist, kar bi mogoče bilo na sliki zanimivega, kaj je tist, kar je seksi, kako bi jaz lahko še nekaj pač pokazal, kar še ni bilo pokazano na drugačen način. Ne? Konkretno se zdaj ukvarjam, probil sem vse fleše dati stran, pa se ukvarjam s stalnimi lučmi, ne? Da lahko tamle v kot zgoraj desno skrijem ledico pod dekco, ne? Ki bi prej moral fleš vtakan noter, pa bi zažgal kompletno ves ta fake pelc, pa vse zadeve, ki so tam. Ne? Tako, nove rešitve, novi kreativni pristopi, stalno biti ažuren, stalno prestopati ene meje tega, kaj si sposoben. Ne? To je sicer zelo utrujajoča zadeva, ampak dejansko se mi zdi, da pač ta pravi ljudje, ta pravi kreativci ne bojo nikoli gledali na to. Slovenci smo pač zelo zanimivi, ful se nam nada, ne? Ful težko delamo stvari, ful je linije najmanjšega odpora, ne? In prav ta linija najmanjšega odpora nas ubija malo. Gledam ljudi, ki recimo na setu, kjer snemamo karkoli, rečejo, to pa ni moj job, to pa ni, potem, ne vem, zanj smo imeli primer, ko je direktor fotografije, en Zagrebčan, nadrl fotografa, da bo vse luči ugasnil, da si mora fotograf prenesi svoje luči, ne? Da so te luči avtorsko delo njegovo, recimo. In fotograf je ostal tam, pač, ne, in ni vedel, kaj naresne. Recimo, tak ego na setu, kjer vsi poskušajo skupno stvar narediti, za skupnega naročnika delati, ne, je obupna stvar. Recimo, ko jaz fotografiram, probam, da je naša cela ekipa konsistentna, koherentna in da dejansko vsi doprinašamo k istemu cilju. Ne. Seveda,
težko greš čez ego, vse to ni samo slovenska zadeva, ego je pač mednarodna zadeva, ampak zelo je težko, če imaš v ekipi ljudi, ki niso ta pravi. Ne? Tako, vi sami veste, koliko se imate fajn s kakšnimi, ki se res lahko prepustite temu, ki vam ni treba skrbeti, kaj bo rekel, pa koliko je težko pa s kakšnim naročnikom, kjer se moraš finga delati, kjer moraš v bistvu paziti, kaj boš rekel, ne. In kjer v bistvu že vnaprej včasih bitka zgubljena z njim, ne, ker veš, da te bojo povozili, ker veš, da te bojo v bistvu, kako bi rekel, probali zgazati samo zato, da bi svojo voljo uveljavili, ker so svoji mali kralji tam na tisti svoji betajnovi, ne, v tistem studiu ali pa v tistem uredništvu ali pa karkoli, ne. Uredniki, art direktorji, ne, kreativni direktorji, vsi ste dali že zihar kaj tazga skosa, ne. Tako da vedno se bo prodajala in še vedno se prodaja kvaliteta. Ne? Umetnost tega v tej množici, poleg tiste niše in vsega tistega, kar sem vam govoril, ne, je to, da si dober, pomaga še vedno enormno. Se pravi, kvaliteten, priznan in, kako bi rekel temu, konsistenten, no? Da vedno enako dobre rezultate ven daješ, to te bo vedno ven vlekati, tako kot diploma, ne? Ki pravijo, da diploma pa zdaj ni važna, pa je važna, pa ne. Diploma je nek garant v bistvu za nek job, jaz je še nisem naredil, moram se še potruditi, tamle na FDV-ju, 2.5 sem bil vpisan, tako da nisem bil priden, ampak dejansko, moj point je, pač ta, da fotografije, če si dober v tem, kar počneš, če znaš dobro osvetliti zadeve, če znaš dobro narediti, boš vedno lahko dobil job, ne glede na to, a ne, a boš še 15 mladih fantov in mladih deklet pred tabo vrsti stala ali ne. V tujini se še vedno veliki posli dajo ven, glede na kvaliteto avtorskih del in fotografovih del in to mi je ful všeč, da dejansko lahko s tem, kar si dosegel, kakršno kilometrino si nabral z leti, v bistvu še vedno lahko rečeš pismo, ne, po vsem tem času trudenja pa jaz dejansko lahko nekaj naredim, kar kdo drug mogoče ne more. Ne. Mi smo v bistvu postavili tudi eno, v Playboyu eno rubriko Sansko dekle, kjer že 9 let slačimo znane Slovenke na pol, ne, pač, kjer jim ni treba nič pokazati, ampak v bistvu, kako bi rekel, smo na meji, ne, hodimo na meji tega glamurja in erotike in vsega. To je drugo kot tisti piktori ali tisto je pač bolj obsežna stvar, 12 strani, to so pa 3 ali pa 4 strani na začetku revije in ta rubrika se mi zdi je ena zelo, zelo takih zanimivih zadev na slovenskem prostoru, postala je kultna, zdaj smo imeli eno leto pauze od te rubrike, ne, in so že ljudje začeli, kva se je zgodilo, kje je to. Januarja letos smo dali to nazaj na mojo iniciativo in v bistvu je ful dober odziv spet doživela zadeva. Sem prav vesel, da je to šlo tako naprej, kot je šlo. Ne. Drugač pa vsakič, ko delamo kakršen call shooting, moj workflow je tak, jaz vedno naredim raziskavo, kaj in kako, kaj mi je všeč, ne? Tako kot čist vsak normalen človek in to je čist prav, da počnete, tudi jaz rad pokradem kakšno idejo od kje, ampak ukradem jo zaradi tega, da sem inspiriran z njo, ne ukradem jo, da jo pač fotokopiram oziroma čist prenesem identično na plano, ampak samo zato, da dobim nek občutek, ne? Pač naredim si nek mood board, naredim si en tak okvir, kako bi zadeva zgledala in tudi potem lahko pokažem tako naročniku, kot tudi manekenki, kaj je moja ideja, tako da si vsi lahko lažje predstavljamo to zadevo. Ne? Zelo veliko ljudi se boji pa reče, joj, to sem pa že nekaj videl, to je pa bilo, ne, že narejen. Ni bilo še tako narejen, kot boš ti naredil. Ne? Tako da dejansko vsako stvar nič ni narobe, tako kot mi je Vivian Westwood enkrat ostala pri srcu, ko je napisala, da kopirajte, kukar šte, jaz sem začela kopirati ful, ker sem bila mlada, vse te kreatorje in vse, kar sem videla, kar mi je prišlo pod roko v tistih časih panka. Potem pa vedno uštukavala noter en svoj stil, eno svojo pač nit. Ne? In s časoma dobiš dovolj samozavesti, da pač
čist en svoj stil razvijaš naprej. Ne? Ampak noben človek ni rojen tok superioren, da bo znal sam iz glave kreirati, pa ustvarjati lepo. Lepo ustvarjamo na podlagi tega, kar vidimo, kar si ogledamo pač nekje druge, ne? Začutimo, kaj je lepo in probamo to pač manifestirati iz sebe ven. Ne? Noben ni rojen tako, da v bistvu bi znal čutiti, kaj je estetika iz nule. Ne? Tudi veliki slikarji so gledali druge velike slikarje in vse. Tako, jaz mislim, da potem, ko enkrat prideš do te meje, da si uspešen, ne? Ko imaš že nekaj sivih las za sabo in ko pač eno priznanje dosežeš, ne? Si lahko rečeš, pač, ok, zdaj pa nekaj vem. Ne? Ker uspeh je zelo podoben, to vedno povem, ne? Pa je že mogoče stara fraza, eni jo poznate, uspeh je zelo podoben osečnosti. Ne? Vsi ti čestitajo na konc, ne? Ampak noben ne praša, koliko so te pojebali, da si do tja prišel. Ne? Tako da, dejansko je uspeh zelo varljiva stvar. Ne? Eni pač ga ne znajo handlati, eni ga pač probajo izkoriščati v svoj prid. Ne? Eni se takoj zapijejo v prvi sekundi, ko dobijo prvi honorar. Ne? Ampak tudi uspeh ni easy stvar za handlati. Pač, ko si uspešen, se poraja nova težava. Ne? Ne moreš iti več nazaj pa delati stvari samo za sprotne. Vedno moraš držati eno konstanto, ne? In vedno biti boljši. Ne? Od Zmagota Modica sin mi je enkrat rekel, nikoli jim ne dej vsega, ne? Kar imaš, ne? Ker pol enkrat, ko boš dal maksimum, bojo pa rekel, kva pa je zdaj več, ne? Kva pa še sledi lahko s tem. Ne? Vedno jim dej mečken manj, pa potem postopoma nabiraj, pa postopoma pač gradi to svojo, kako bi rekel, kakovostno lestvico, ali če čte. Ne? Jaz sem bom pol zatem pokazal tudi še druge stvari, ki jih delam. No, to so bile zdaj, te slike, ki smo jih zdaj videli, so malo zmešane. Moda in pač erotika in pač glamour, to, kar smo delali za Playboy, FHM, Maxim. Jaz mislim, da zelo veliko med vami bo pa rekel pol tudi, kva pa to za eno opremo uporablja. Jaz, kar se opreme tiče, sem že prej povedal, no, uporabljam sam tist, kar res rabim. Jaz sem pač Canon ambasador in sem tukaj mogoče mečken pristranski, kar se tega tiče. Zelo rad delam s Canonom in zelo rad pač uporabljam vse, ker ima dober workflow na Canonu in ne, se veste, imamo dve veliki, ne, Canon pa še neki. Tako da dejansko oprema mene ne omejuje. No, najrajš bi delal fotografije brez opreme, če bilo. Samo v glavi bi si jo zamislil in bi prišla ven, tako se moram še vedno ukvarjati z roji in z ekspozicijo in z vsemi temi zadevami. Ne. Ampak vedno pa in zadnje čase vedno bolj pogosto, ker že star postajam pasiv, sledim eni maksimi. Ne. Vedno kupati najboljšo opremo, ki si jo lahko privoščim. Seveda s tistim, kot smo prej rekli, ki bo še prinašala denar. Zaradi tega, ker če kupiš drago, boli samo enkrat. Ne? Če kupiš pocen, boli pa vsakeč, ko v roke vzameš. To so velike zadrege, potem, ko si enkrat profi, ko delaš v bistvu ful velik, ne? Ko ti feder ven skoči ali pa ko ti kaj kar dol pade, ne? Si rečeš, mamo jim Kitajsko. Ne? Tako, je pa seveda, Kitajci so pa omogočili, da postane oprema ful dostopna in da ful zelo velik ljudi, ne, več fotografira, kot bi jih drugačne, ker si lahko prevošči softboxe, fleše, to v natretje. Ne. Kar je seveda tudi dober, ker konkurenca vedno zagotavlja eno kvaliteto, eno v bistvu večno nalogo, da boš še boljši. Ne. Če boš imel 30 fotografov, ne, okoli sebe se boš trudil, da boš presegel to, če boš pa sam na vasi, na Betajnovi, ne, boš pa rekel, ah, se nim benga, ne, bomo mi to lepo na izi, veš, se bo v redu, ne. Tako, en vic je fotografski, ki je tudi že star, ne, koliko fotografov rabeš, da žarenco zamenaš, ne, 50, enega, da to naredi, pa 49, da reče, jaz bi pa tudi to lahko naredil, veš, še boljš. Tako, zelo plodno obdobje moje je bilo, ko smo delali za modno. Na modni sem začel leta 2000. Urednico je prepričala ena fotka Katarine Čas, ki smo jo naredili, ki smo pač jo nekako osvetlili, tako kot je noben drug ni osvetlil in je bila ful vesela.
In od takrat naprej smo do konca modne, do njega zatona, skozi on and off bili aktivni. Zelo sem cenil to, da je revija slovenska, slovenske produkcije in nelicenčna. Ne. Kot veste, takrat na delu revije so naredili par spin-offov. Eva je bila nadomestek Kozma, ne. Obrazi so bili nadomestek Story in tako naprej. Ne. Led je bila za novo, oziroma nova je bila pol kasneje. No. Ampak kakorkoli že, modna je bila pa taka pristna domača slovenska revija, ne, že s koreninami še daleč nazaj, ne, in ravno za modno so nastali pač ene najboljših stvari, ki smo jih pač kdajkoli naredili, ne. Tole konkretno fotografijo smo posneli v Ameriki ravno z enim drugim fotoaparatom, ki ni Canon Hasselblad, ne, in jaz tudi apropo tega Hasselblada pravim, ne. Če kupiš Hasselblada, še nisi, Hasselblad je pač en tak zelo velik pa drag srednji format fotoaparat za vse, ki ne poznate, ne. Če kupiš Hasselblada, še nisi fotograf, si samo lastnik Hasselblada, ne. In to dejansko velja za vse te zadeve, ki jih bomo pač videli in ki jih lahko apliciramo v realno življenje, ne. Ni oprema tista, ki te določa, zelo veliko fotografov se obremenjuje z megapiksli, pa s tem, kdo bo imel večji senzor, a ne, ker to je pa pač tako fantovska zadeva, malo tako, ne. Senzor avto pa, ne. To sploh ni važen na konc dneva. Važno je, da ti lahko z iPhone-om narediš dobro fotko, ne, takrat si dober, takrat enkrat pol rečeš, jebem ti, ne, zdaj pa znam, ne. In jaz sem rabil tudi 15 let, da sem rekel, jebem ti, zdaj pa znam, ne. Takole pa dobimo recimo od Playboya navodila za naslovnico, kako mora zgledati, tako da to ni kar neki, ne, vsaka stvar ima tako ene zelo globoke korenine in zelo globoke guideline, kaj je treba delati, recimo pač tretinska postavitev dekleta, barve, ki se smejo uporabljati, vinjete, ki se smejo uporabljati, postavitve, ki se smejo uporabljati, ne. Taka navodila imam jaz od naših šefov in recimo ne smem kaj dosti od tega se odmikati, tako da to ni kar neka fotografija, recimo, kot si mogoče kdo predstavlja, ki bi jo naredil, pa pa rekel, tale bo pa naslov, ko tale bo pa to, ne. Imamo neke omejitve in neke restrainte, ki so pač dejansko pod franšizo zakoreninjeni. Zelo zanimiva zgodba, tele naslovke je bila ena taka stvar, kjer izkušnje pridejo prav. Bili smo v Italiji na snemanju v Lignanu in zadnja ura pred sončnim zahodom, ko smo zlato slikali, je bila in puf, meni zmanjka baterije na fotoaparatu. Ne? In moj asistent pač me pogleda in mi pač razloži nežno in zelo prijetno, da nima drugih baterij sabo. Tako da smo v bistvu, nismo mogli nazaj v hotel več po baterijah, hotel je bil 3/4 ure stran, 900 metrov smo hodili čez močvirje, polno komarjev, da smo prišli do te scene. Sonce je šlo, a ne, tako kritična situacija, kaj narest. Ne. Jaz sem vedno rekel, nujno treba imeti backup plan za vsako stvar. In kot backup plan sem vedno nosil še en fotoaparat sabo. Zdaj boste mislili, da ga nisem imel sabo, imel sem ga sabo. Ta drug fotoaparat je bil vedno isti velik, ne, tak orang pošten, da če bo un crknil, da bom lahko s tem do konca zadevo naredil. Ampak, tokrat sem imel sabo samo svojega trotla. Enkrat sem si rekel, zdaj bom pa kupil profi trotla, da mi ne bo treba unih velikih, ogromnih fotoaparatov nositi sabo. Poleg tega dva fotoaparata ne nosta dovolj denarja, samo enega nosi. In pač tudi za tudi drug fotoaparat ne bi imel ta prave baterije. Tako da sem vzel trotla in poslikal to zadevo s trotlom tik pred sončnim zahodom, z displejčkom takole lepo gor. In ne samo to sliko, potem smo še dve sliki morali narediti s trotlom, ker ni šlo drugač. In te slike so potem objavili v 11 Playboyih, vključno z naslovnico po svetu. A ne. Tako da to je bil en zelo tipičen primer, a poznate vse zastave, a kakšen ne ve. Zelo tipičen primer tega, kako se znajdati v eni kritični situaciji. A ne. Na srečo nismo imeli še situacije, da bi nam manekenka odšla sred snemanja, ker
dejansko ni prišlo do tega. Smo pa imeli situacijo, ko je manekenko pol ure pred snemanjem klical fant, pa rekel, da jo bo pustil, če se bo slekla. In potem recimo spet nastane tista težava, ki ni toliko povezana s fotografskim poklicem, ampak dejansko za psihologijo. A ne? Kako spraviti dekle nazaj v formo, da bo tist dan super zgledala, ful dala od sebe, ne? Pa v bistvu še emocionalno noter ne trpela. Ne? Tukaj je potem tudi izkušnje z delom z ljudmi pridejo do izraza. Namreč, zelo veliko fotografov bi skenslali šuta, ne, rekli, to je konc, ne, zdaj ona se ne bo pobrala, ona trpi, ne, on ga ne dobi nazaj, ne more mu nič povedati, ne, jaz ga ne bom klical, a ne, ker to ni moja stvar. Če ti uspe, ne, se vse z njo pač pomeniti in pač jo spraviti nazaj na setu pa ure, ti je uspelo potem zaskosa, ne, pač to početi. Ni pa enostavno, no, zdaj, ko smo bili v Ameriki, je ravno urednik bivši fotografije Playboya Gary Cole rekel, da če se je to zgodilo in Američanom se je to dostkrat zgodilo, ne, so cancelali shoot za tist dan ali pa za tist teden. V Ameriki namreč so te zadeve delali tako. Duplerico so delali 5 ali pa 6 dni, ker je, so slikali na ta veliko mehovko in se model, ki je stal premier, ni mogel niti za centimeter premakniti, ker če bi se, je imela mehovka toliko malo globinske ostrine, ne, da če gre za en centi nazaj, je že cela neostra. Tako da so jo res dejansko kot produkt morali postaviti v tistih zlatih časih Playboya, ne, in pol v bistvu slikati na ta način. Ne. Enostavno si pač časovno niso mogli prevošati enega dneva psihoterapije z modelom, če bi bilo karkoli narobe. Tako da... Moj drug projekt, ki ga imam zelo rad, se imenuje Miniverz, da se malo, deklet je konc, mislim, da če. Miniverz je v bistvu, so kraji po svetu, ki jih malo v stilu Baudrillarda in tega simulakruma hiperrealnosti probam spremeniti po svoje. V bistvu slikam kraje, ki potem zgledajo, kot da so makete. Ne. To je Damask v Siriji še pred vojno, ne, ki zgleda dejansko tako, kot bi ga pač naredil iz mogoče. Dejansko so me na moji razstavi Miniverz, ki sem imel v galeriji fotografijo, vprašali. Mojo galeristko je nekdo vprašal, ki je kupil sliko. Takrat so se še slike prodajale iz te razstave, 20 fotografij se jih je 10 prodal, kar je danes virtualno nepojmljivo v teh zlatih časih slovenskih. To je Ganden v Tibetu, ko so ravno eno tanko razvili, ki sem v Romu sem imel na kori, gor na 4800 metrov, se pošteno nasopihal. Dejansko te svetovi izgledajo, kot da so makete, kot da so Dubrovnik, kot da so v bistvu kraji, ki jih je en izrezlal in naredil. Ne. To je sicer v postu narejeno, ne. Ni narejeno still shift objektivi, ki bi pač bili, ker pač still shift objektivom ne morem vedno doseči tega, kar bi rad. Ampak tle ima enega človečka, ga boste videli za primer, ne, razmerja, koliko je to veliko. Namibija, en lodge v Namibiji. To je bila ena zelo uspešna razstava, ki je zdaj trenutno v Milanu, tudi ob stoletnici Banka Nacionale di Lavoro so Italijani mene zbrali s to razstavo kot predstavnika Slovenije za to veliko razstavo sredozemskih avtorjev in potuje razstava po Italiji. Mi je pa ta koncept vedno blizu in to je nek work in progress, skoz delam, kamorkol grem še to zraven, ne. Pa še ene par zadev, s katerimi vas ne bom zdaj moril. Mi je pa to v bistvu, ta projekt, eden tistih, ki mi je tako emocionalno in tudi vizualno najbolj pri srcu. To je, mislim, da še zadnja slika iz tle Mali, dogonska vas v Malijo z mušejo, pa hiškami, pa temi grejneri, se pravi, kjer držijo žito in te svoje stvari. Druga velika prostočasna obremenitev moja in nekaj, kar zelo rad delam, je pa en projekt, ki se imenuje Shoot the Centerfold.
To je pa naš seminar v Ameriki, ki ga imamo v Miamiju, oziroma kjerkoli je, New York, Las Vegas, Miami. Enkrat ali pa dvakrat na leto se zgodi ta seminar in na tem seminarju predavajo plejbevi fotografi, same gazde. Tako da imamo tri Američane, imamo enega Angleža, Byron Newman, ki je Keith Richards fotografije, ne, tudi zgleda tako, pa imamo enega Bravničarja, pa pač Rick Moore, Steve Wade, pa Jarmo Pohjanjemi. Jarmo je Finc, pa dela, je delo za Playboy speciale, Rick tudi, Steve Wade je pa Playboyva legenda, v bistvu 35 let, človek je prvi slikal Pamela Anderson, pa pol mislim, da še 8-krat ali 9-krat, ki je slikal vse celebrity za Playboy in ki je res ovlada tiste fotke s 30 lučkami in tle pa tle pa tle pa tle. Ne. Tako da tudi človek, od katerega se jaz vedno kaj naučim. Ne. In tale naš Shoot the Centerfold je ful dobra zadeva. Ne delam vam reklame za to, ampak hočem sam pokazati, kako zgleda en tak workshop v tujini. Ne. Zelo podoben kot tle vi, ne, pride pač kreativno ljudstvo. Sami profesionalni fotografi ni namenjeno mladim in ni namenjeno amaterjem. Ne. Tudi unim, ki začenjajo, ni namenjeno. Iz celega sveta pridejo, pač najdalj, kar je prišel nekdo je iz Indije, kar je v bistvu na drugem koncu sveta za Ameriko nekako. Imamo dopoldne, imamo recimo en pep talk, malo povemo o tem, kar počnemo. Popoldne pa potem naredimo kakšen bizaren setup z lučmi in ga razložimo luč za luč, s tem, da recimo vsako luč posebej prežgemo in pokažemo, kaj vsaka luč posebej naredi, pač kako zajeti sceno, kako pač feelinge ujeti, ne, in pač kako se moramo nekenka obnašati, kako muvati, kaj početi. Ne. Potem pa naslednji dan fotografi, ki že čakajo tako v nizkem štartu, ne, da bojo oni pač dobili priložnost in kabel in sprožilc, imajo možnost, pač live tether shoot je, da se vidi tudi na displeju, kaj počnemo. Filozofija delavnice je pa, da se naredi čim več v kameri. Se pravi, retušira v kameri svetlobo, čim bolj perfektno pozo, čim bolj perfekten kot in čim manj nepotrebnih zadev v kameri naredi. Ne. Pač po stari metodi, ne, te plejbojeve filozofije, ki je bila toliko in toliko let prisotna, čim manj retuše, čim več poštimati svetlobo in z kadrom. Seveda pol ta live shoot, ne, pride tako zelo zanimiv, ne, in vsi pač dobijo priložnost slikanja z manekenko. Eni so bili celo toliko živčni, da so rabili tudi med mojo razlago pa med razlago ostalih v bistvu manekenke, ki so okoli hodile, da so lahko škljocali, ker so dejansko prišli samo škljocati. Je pa to v bistvu ena taka ful velika zadeva za mene, da imam to čast predavati na delavnici Shoot the Centerfold. Ne? In pač rezultat so takele slike. No? Mečken na en nivo višji, bom rekel, tega, kar počnemo tle, z vsemi detaljčki, z vsemi highlighti, z vso svetlobo. Britanija je vmes postala Miss Floride za Miss USA. Tudi manekenke jemljamo dobre, ravno zato, da nas naredijo lepe, ne, pred slušatelji. Joy Corrigan ima lihkar v GQ-ju svoj spread. Ona pa, ne vem, kaj ima. ampak je pa zelo simpatična za pogledati. Tako, ona je bila pa pač, dejansko imamo vedno tudi kakšno playmatico, Miss, ne vem, kjerega meseca, ki jo je dejansko tudi Steve Wade slikal za Playboya, ne, je potem prišla in tudi to je recimo en način zelo pač tak zanimiv za marketing stvari, delavnice in interakcija z slušatelji. Tega mogoče pri nas manjka, tako da upam, da boste tudi vi kakšno ušpičali v kratkem. Ne. Jaz imam pač dve knjigi zunaj v Ameriki. Ena je pač knjiga Osvetlitev, druga je knjiga POS. Vse je home made, same slovenske manekenke, super punce. In ful sem ponosen, da smo bili sposobni s slovenskimi puncami narediti na svetovnem nivoju fotke, ker se da, samo včasih rabijo malo stimulacije pa malo ljubezni. No.
zelo veliko se jih pol malo zapusti, pa so malo ratejo, malo bolj močne, pa malo bolj to, pa uno, ali pa se jim zazdi v eni točki življenja, da mogoče, kako bi rekel, ni več pomembno, da ona zdaj kaj dela tam pred kamero, ki je že ful naredila, pa to, ampak punce so bile res 100%, kako bi rekel, pri stvari in smo res uspeli ušpičati. In tudi tukaj je endorsement. Ne? Endorsement je ful pomembna stvar, da punca vidi, kva je v knjigi, pa reče, je bem ti všeč mi je. Ne? To je v bistvu pol tista potrditev, ne toliko, da bralci pač gledajo, ne? Ampak da so si dejansko punce kul in vesele, da so v knjigi in da pač ne, zadeva laufati, koliko mora laufati. Še eno zgodbico bi vam rad povedal, smo bolj pred koncu že, pa bom pa še en filmček pokazal za na konc, kaj še delamo. Ta fotografija Natalije Osolnik je nastala v Indiji. By the way, $20 ostane, da ti takole kamelo nadžiđajo, če koga zanima. Ta fotografija je mogoče ima eno najbolj veliko, največjo zgodovino ali pa zgodbo za sabo od vseh mojih fotografij. Namreč, eno podjetje slovensko, ki tudi za Steva McCurrya, slavnega fotografa National Geographica dela, se je odločilo in uporablja kompletno slovenski know-how in iz fotografij izdelujejo tkane, pač printe, embroiderje, vezenine, kakor čtene. In oni pač za eno tako fotografijo 70x100 cm velikosti porabijo 10 km sukanca, 1 800 000 vbodov, 65 različnih barov, rezultat je pa fantastičen. To je fotografija, ki ostane za zmeri, recimo na steni, ne, in zgleda super. In ne bodi ga vraga, pri tem podjetju Ercegoj se imenuje, Boštjan Vidmar, ki je pa lastnik, to je enako staro družinsko podjetje, v Šiški super delajo, je pa nekega dne pa rekel, kaj pa, če bi mi to embroidery sliko, se pravi to tkanino, to tkano zadevo, ne, poslali Hugh Hefnerju, ne, da mogoče bo pa kaj, ne, šanse so mehne, ne, in jo pošljajo v mansion, ccc, neki časa mine, mesec, dva, potem pa kar naenkrat dobimo e-mail, ne, pav, ne, gospod šef z mojo sliko na steni mansiona, ne, pozdrave pošilja. To v bistvu je še ena potrditev, da vse nekaj dobrega delamo v lajfu, no, pa da v bistvu to vse praskanje, ki smo ga dali skozi vsa ta leta, ni bilo za manj. Ne. Tako, ne glede na to, kaj je pač prijazni slovenski jeziki, drugi kolegi fotografi, ne, pravijo, ne boste verjeli, kaj drugi kolegi fotografi, ne. Drugi kolegi fotografi ti punce kličejo, ne, in rečejo, ej, a si ti zadovoljna s temi fotkami, ej? Ne, a res, ej, a veš, tle imaš pa ful čuden senco od spodi pod vratovi, kako lahko Bravničar to fucking senco naredil, se on ful neki dela tako po svetu pa to, ne. Take zadeve slišim konstantno, ki mi punce povejo, ne, in pač to je del slovenskega kravospeva, ne, in vsega, ne. Tako da, predno besno letite lajkat moj page, vam bom pokazal še en video. Probali smo nekaj novega narediti pač narediti ni novo v smislu tega, da bi bilo ful pionirski projekt, je pa nekaj, kar še noben ni naredil z golimi dekleti. In sicer je to slike iz Playboya smo poskusali animirati, da zgledajo kot moving pictures. Tako da poglejte si, no, pa mi povejte, kako se vam zdi. To je samo demo, to bo dolgo par minut, no, tle smo pa pač 10 slik naredili čist tako za feeling, da vidite. Muzike pa ni, pa bomo pa dali takole. To je tudi en work in progress, no, bomo naredili en cel filmček, to so pač after efekti, pa mal computer wizardry, tako da
Bomo videli, kam čas prinese in kaj čas prinese. Se vam ful zahvaljujem za tole pozornost, da ste me teh tri četrt ure prenašali. Zdaj lahko greste tole lajkati. Gospod Žakelj bo pa še dve stvari pa pol povedal, pa sem pa jaz tukaj še za vsa vprašanja, pač vse, kar vas zanima. By the way, dizajneri, rabim spletno stran. Ja, hvala. Tako da se lahko oglasite, če kaj maste, če kaj ponujate, pa vedno za kakšne kreativne stvari, za sodelovanje, za pač, če se komu poraja kakšna dobra ideja, tako kot se je temu fantu, ki smo zanimirali tele punce, smo vedno odprti za dobre ideje. Hvala lepa. Ja, hvala lepa, Alešu. Zdaj bomo vsi vedeli, kako pas naše kravce, da bojo šli čez naše ograjce. A ja, še to je bila glavna debata najna. Za asistenta ste 628 v čakalni listi, ja, veš, kaj si mi napisal. Tako, vsi bi mi lučinu sil pa pomagali pa to, ampak noben ne ve, da dejansko delo fotografa, ne, to smo pozabili prej omeniti. To je v bistvu ful ni glamurozna stvar. Ne. To je ful prenašanje, 30 kg. Jaz imam hernijo uradno, zdaj pač tudi potrjeno, ne, strani magnetne resonance in vsega, od 30 kilskih generatorjev in vseh stativov in vsega. In noben si dejansko ne želi, ne, ker punce lahko v reviji pogledaš, veš, če si tam. Pa, tudi, na, veš, fora, ne, še to. Zelo fajn, ne, fantki miseljo, ne, ki pokličejo, pa rečejo, joj, stari, a lahko jaz prijem s tabo, dej, ej, vse ti naredim, vse, veš. Ona punca pa kar šla z njim spat, ali ne vem, jaz ne razumem, kva. Tako kot oni, ki žvižgajo za bejbami iz avto, ne, pa to, a veš, ono, kva bo punca naredila takrat? Zdaj gremo že v stand-up, zdaj ne smemo, veš, preveč. Pa tudi punce, ne, glede selfijev je tudi super, a veš, bejba da selfie gor, a veš, ono, tako šobica, pa ful dekolte, kaj, a te bo to naredil ful atraktivno za moške? Moški išče ženo, ne pa neko punco. Moški ima dve kategorije. Ena je tista, ki bo za zabavo, druga je pa za poročitne. In iz selfija noben ne bo hotel se poročiti s tabo. Sorry, zašel sem. Povej. Ja, zdaj si me zmedil, zdaj ne vem, kje sem ostal, ampak nimam veze. Hotel sem povedati, da seveda jaz tu znam tako fotkati, ne? In ker to mi sploh ni problem. To smo ti kreativc, šef, jaz sem pa sem gor. Kot kreativc me sploh to ne zanima, ker seveda jaz imam tisti moj bonus, da eno vprašanje lahko vprašam, vi ne smete, en bomo, ampak potem. Ampak seveda, ker sem fan, bom seveda mogel vprašati, kako pa jih slečeš? Mislim, a veš, ta psihološki del za temo, ko reče ne, pa ne bom, pa fant me klical, pa mama me kliče, pa fotar je na vratih, pa zdaj le pride moj, ne vem kdo še. Ej, pogodbo imaš. A ja, super, evo. Ne, se ne, pravi, ko prije skozi vrata, pogodbo najprej. Ne, tako je. Vseh teh playboyevih zadev se lotevamo strogo profesionalno. Vse punce podpišejo izjavo modela, da se strinjajo z objavo, da predajo avtorske pravice pač avtorju in da v bistvu nimajo nobenih zadržkov glede tega in z vsemi se naprej izmenimo, nobene ne pokličem pa rečemo, gremo mi malo delati. Ne. Tako da najbolj obsežen proces je ta, da pač se dogovoriš s puncami, ene smo čakali let pa pol, ene smo poslikali pa čakali let pa pol, ker so jih vezali pogodbe z drugimi, se niso smele gole pojavljati, recimo pa je bila lih takrat priložnost, da jih naredimo, pa smo jih naredili, pa smo pa res morali počakati, tako da meni ni problem počakati. Ne? Če vem, da bo nek produkt dober na konc, ali pa da bo ena zadeva v bistvu izpadla dober. Ne? Sam ene punce se pa pač še niso odločile, a ne, Anja? tako da, se veš. Ja, se pravi, mislim, zelo dobro mi je blog si rekel, da kreativci potrebujemo potrditve. Ne? Zdaj, dobro vemo, kako te potrditve izgledajo z vsemi temi kravcami v Sloveniji, kako pa je s tem v tujini? Glede na to, da v bistvu vse, kar tle narediš, dejansko gre ven v tujino. Ne? Ja, tako, v bistvu, veš, v Sloveniji, v tujini mi pravijo, prosim, šupir se, povej, kaj delaš, dej na znanje, edin tako boš nekam prišel. Ne? Tujina je pač, Amerika ima 300 milijonov ljudi, kako boš svojo glavo iz množice pokazal, ne? Če ne boš pač povedal, kaj delaš. Ne? V Sloveniji je pa trg ravno obraten, ne? Tako kot una igrca, veš, ko un jazbec dvigne glavo ven, veš, pa ga moraš ti udariti dol z unim kladivom čim hitrej. Ne? In dejansko Slovenija ne dopušča dviga nad povprečje. Ne? Tako, kdorkoli pomoli glavo iz množice, ga brutalno zatrejo.
Tako da v bistvu nekako stagniramo tako v Sloveniji, word of mouth gre okoli, um pa nekaj dobra slika, pa tako pride do kakšnega urednika, pa to. Jaz nisem buka pokazal, jaz sem si buk naredil v Londonu 2009, pa tako še vedno je tam, tako slike so zraven, niso še noter dane, ker ga noben noče. Ne. Tako, jaz ne bom nobenega joba dobil na podlagi tega, kaj delam, ampak na podlagi tega, s kom spim, koga poznam, pa kdo me je priporočil pri nas. Ne. To pač žal je kruta realnost, to s kom spite, tudi tu in vela, to štima. Ampak za Slovenijo je pa res ta dvig iz povprečja, ne, ful težka zadeva, ne. Tako, bolj se boš pohvalil, ne, in to tujci ne razumejo, ne. Bolj te bojo kvata, ne. Samo komentarji 24 ur so pač tipičen primer, ne. Kar koliko kdo naredi, ja, veš, bo 50 hejterjev pa 50 laverjev, ne, pa odgovor. Super je, res. Se pravi, v tujini se bolj seksa kot v Sloveniji? Veš, v tujini, ne, recimo, jaz sem že 10 let poročen in absolutno zvest svoji ženi, ampak pravijo, da, a veš, v tujini bi marsikera punca vse naredila, da bi, v tujini je Playboy, ne, tak fragment teh 300 milijonov ljudi, ne, in zelo, zelo težko prideš zraven in v vrsti punce stojijo dobesedno, tako, lahko bi vrsto, tako, kar dost kilometrov naredil, da bi uspele v lajfu, ne, pri nas pa se res v bistvu matramo, no, da najdemo primerne punce za to, ker vse, najboljša fora je, ker punca praša prijateljco, ne, ker tako reče, veš, un Bravničar me je klical, pa jaz ful bi, no, kva pa ti misliš, veš, pa reče prijateljco, stara, ne, ti tega ne rabeš, kva je s tabo, kva boš s tem, ej, dej ne serije, ne, pa pa punca reče, tako, pol, ko jo pokličem, veš, kva, sem se premislil. ampak v bistvu ona vse en bi, ne, ampak te prijateljce, ki veliko bolj slabo hočejo kot dober, ne smeš spraševati prijateljc, no. To je še eno sveto pravilo, jebemo mater, ne. Se pravi, sosedo pa prijateljc, v redu. Ja, ful glavna stvar, 100 znanih Slovenk pa 15 piktorialov za mano, v playmatekah ne govorim, ker so pač itak bile druga zgodba, niti eni punci ni bilo žal. Do zdaj vse so rekle, pismo, če bi prej vedla, pa ne bi en let pa pol komplicirala, no. To je žal res, lahko vprašaš. Super, evo, zdaj pa izkoristim drugi svoj bonus, ali bom dobil kakšno vprašanje. Seks ali tako noben ni zjutraj, to smo že ugotovili, se pravi vprašanje. Imamo kakšno, nimamo, dajmo roke gor, ti už kaj vprašala. Ne bo vprašala, skrila se je, ne bo kdo. Ok, potem, Mene pa zanima, kjeri so še ostali fotografi, kaj jih ceneš v Sloveniji? Ja, tako, z veseljem to povem, nimam nobenih težav. Lej, Tomo Brejc, ki dela veliko tujini, mi dva sva tudi dost začela skupaj takrat, ko smo bili Kozmo pa Modna pa vse te zadeve. Tomo je super, dela za GQ Maxim, GQ Esquire pa ne vem, Marie Claire v Angliji pa v Londonu, on se je že zdavni v celu, je bil ta pameten. Mitja Božič, ki je tudi zelo velik estet, a ne, zelo mi je všeč njegovo delo. Pa Ciril Jazbec, v bistvu tudi fotografski kolega, ki veliko fotografira, zdaj se je zelo vrgu v reportažo, pa to prej je delil zelo veliko komercialnih zadev. To je pa potem v tem mojem rangu, ki sem zelo pač zbirčen, pa kako bi rekel, to. Zelo pač cenam delo vsakega, vsak se trudi, vsak grize, ne, eni fotografi pač imajo, vsak fotograf ima drugačen pristop do tega, kako prije do urednice, ne. Zaradi enih fotografov bi morali urednice pač iti na operacijo, zaradi tega, ker bi jih morali zriti, izrezati, ne. Zaradi drugih fotografov pač bi morali, ne, imajo ful nasilen pristop, pa pridejo pa kar rečejo, jaz bom pa to zdaj naredil, ali kaj už pa ti, ne. Tako, ful zanimiva zadeva, ne, eni pa spet kličejo, pa druge omalovažujejo, ne, samo zato, da bi oni prišli, ampak te časi so mi na to več noben napada, tako da. Je pa zelo veliko mladih talentov, ki še prihajajo, ki morajo še malo se razviti, da bomo videli, kakšni zares so. Ne. Ker to, da ti recimo zdaj za Facebook pa za svoj blog delaš editoriale, to še ni to. Ne. Ker boš enkrat objavljen, ker boš enkrat recimo mečkem več prej zamel strani kritične javnosti, no, takrat pa lahko človek reče, evo, ne, cenim ga. Tako kot vse te, ki sem jih zdaj naštel. Še kdo? Tamara? Črn make-up, drugo pa žabe. Najmanj ga
Točno, tam je pa najlonk. Tam je bila moja sošolka na faksu, pa ne more teh najlonk prežvečati, pa ne more. Hvala za vprašanje. Ja, posod so najlonke. Lej, a veš, tako ne, črne oči so zato, ker pač, a veš, Helmutu Newtonu so bile vse črno-bele pod slike, Davidu LaChapellu so bile všeč ful žive barve, meni so pa všeč malo smoky eyes, pa malo bolj temne oči. Se mi zdi, da to žensko naredi fajn, pa pač nekako to inkorporiram v svoj stil. To je make-up, ki ga imam rad. Najlonke, apropo tega, so pa v bistvu styling, ki ga imam rad, ker. Najlonke namreč, ko jih oblečeš na žensko, ne vem, da jih ženske ne marate preveč, ženska je gola, ampak ni gola, ne. Z najlonkami lahko v bistvu pokažeš kakršnokoli pozo, pa še vedno, a veš, lahko si gol, se počutiš gol, ampak nisi gol, ne. Poleg tega pa najlonke uporabljam kot nek zaščitni znak, kot nek podpis, a veš, da je to moje, ker jih noben drug ne uporablja, noben ni dost prefuknen, da bi jih, ne. Tako da, a veš, če boš videla najlonke, boš videla brownie, vse to veš, ne. Tako da, upam, a veš, če si me to vprašala, sem svoj trademark v bistvu nekako že uspel zabrendirati noter v svoje slike, ne. Izvoli. Ja, zakaj si še zmeraj v Sloveniji? Veš kva, še ene hipoteze, ne, se ne. Tako je, ne, koliko si stara? Imaš že družino? Ja. A bi šla jutri na Novo Zelandijo? Ja. Počak, nisem še končal. A imaš možnost iti jutri na Novo Zelandijo, se odseliti takoj, pustiti vse, kar imaš tukaj, otroke prevekslati, vrtce, vse, možu razložiti, gremo. Ja? Zakaj si pa ti še pol tukaj v Sloveniji? Je kako, če si rekla, da jo imaš? Ne, lej, tako je, zadeva je tako, ko se enkrat razguziš z družino, s tem, pol... Jaz rad sem v Sloveniji. V Sloveniji se počutim tako malo domače, no, kako ne to razložim. Tako, en klic stran je studio, en klic stran je model, en klic stran je postprodukcija, ne. V tujini je za vse treba ful zakomplicirati, ful, ne vem, drago stane, ne, tle pri nas lahko pokompenziramo kaj, pa te stvari. Zelo pa rad hodim v tujino delati, pa se vračam domov, no. Mislim, da je to tak pravilen način dela, da si malo mednaroden, ampak vedno pa prijaš pol babice pogledati, ko bi si žile prerezale, če bi se odselili na Novo Zelandijo, ne. Pol, da prijaš pogledati prijatelje, a ne, pa da v bistvu dejansko vse ne moreš ven iz tega začaranega kroga Slovenije, ki je v bistvu tako fascinanten, da se vedno vračaš nazaj v to dolino šentflorjansko, ne. Sej to je. Ja, to je tudi moje večno poslanstvo, bodite v Sloveniji, delite dobro, pa bodite drugačni, ne. To jaz mislim, da smo pripeljali spet en dokaz, ki nam to pokaže, ni treba iti v Sloveniji, bomo jo mi spremenili, da bo takra, ko bo hotel, da je, ne, ker je že to klepa. Tako da, hvala še enkrat, Aleš.